Marko Kovačevič, zdravo. Lepo zdravo, Miha Dajčman. V Wuppertalu sva, vrnila sva se sem. Ja, dolga je bila, ne? 15 ur na poti od Minhna do pripravljalne baze slovenske nogometne reprezentance v Nemčiji. Ampak to ne pomeni, da je bilo na cesti toliko prometnih nesreč ali pa štavov, kot zastojem rečejo tukaj v Nemčiji. Pot je bila dolga zato, ker smo vmes pripravljali zanimive zgodbe, o katerih lahko berete v večeru ter na večer.com, pa tudi zato, ker smo dobila eno posebno vabilo oziroma ja, povabila sva se k eni odlični družbi. Ja, en res zanimiv obisk. Bili smo pri najzvestejših navijačih junaka tekme proti Srbiji. Mogoče pa o tem malo več povema. Ne? Čisto, da bo pa gledalci vseeno vedeli. Malo smo se pa tudi lovila tam po Minhnu še na začetku z navigacijo, pa to zato se je tudi mogoče malo zavleklo za kako minuto dve ta pot prinesla 15 ur zraven vse skupaj. Ne? Ampak to ni podcast o potovanjih, to je podcast o igriščih, nogometaših, trenerjih, selektorjih, športnih direktorjih. To je podcast o nogometu, to je Euro Polcajt. Pa intro kar, ne? Ja, intro je dober. Tukaj sva, dan prepozno. Ja, približno 24 ur prepozno smo prispela na cilj, da bi ujela nogometaša, ki ga v bistvu od začetka priprav reprezentance vsi najbolj pričakujemo. Za posnilo, za tiste, ki še ne vejo. Gledaj, praktično nekaj ur po tekmi v Minhnu je slovenska nogometna reprezentanca oziroma nogometna zveza Slovenije in njen tiskovni predstavnik sklical medijski termin v Wuppertalu, več kot 600 km stran, z enim igralcem v topotanskih urah. Kasneje smo pa zvedeli, da ta igralec Benjamin Šeško. Ok, Benjamin Šeško je bil na voljo medijem. Ne, ni bil na voljo medijem. Tukaj je bil predstavnik, le predstavnik ekipe. Vsi so bili na voljo potem mediju. Ne? Mediju, tako. Vsi ostali žal nismo utegnili v Minhen, oziroma nismo utegnili iz Minhna pravočasno. Razlogi za to so različni, od tega, da so nekatere stvari bile rezervirane vnaprej, do tega, da nas je takoj po tekmi čakalo obilo dela, pa tudi seveda nekatere v nočnih urah, jutranjih. Nekateri so se celo odpravili na vlak že v noči na petek, pa niso ujeli tega medijskega termina. Prej smo midva govorila, smo potovala 15 ur, ne? Tudi če bi zdaj tisti zelo prijeten obisk odštela, pa čas, ki smo ga potem na počivališču porabila, da smo napisala tekste, pa še tist, kaj je bil en postanek, da smo se ustavila za malico, bi bil kar konkreten kos poti, ne? Bi verjetno vsaj 6-7 ur potrebovala iz Minhna v Wuppertal po celo dnevo v bistvu, ali pa rečemo garanja, no, na terenu, pisanje člankov, montiranja, že varno in najbolj, da bi se potem, ne vem, ob 10. zvečer usedla v avto in se vozila v Minhen. Pa če bi vedela, da bo naslednji dan Benjamin Šeško na voljo za izjave, bi mogoče to celo naredila, ampak mislim, da 2 ali 3 ure pred tistim terminom je bilo samo javljeno, da bo en igralec na voljo. Pa 2 ali 3 ure pred terminom je bilo prepozno, da bi se. Kako ne razumemo sploh to potezo PR službe oziroma nogometne zveze? Gre za, ja ne vem, norčevanje iz slovenske športne javnosti? V bistvu ja, in po nepotrebnem vse skupaj. Ker zdaj na strani nogometne zveze Slovenije in pa predvsem reprezentance Slovenije, še toliko bolj, je zdaj vsa podpora navijačev, mediji, mislim, da smo bili zelo v tem segmentu državotvorni. Dobro, tudi kakšno kritiko smo napisali, glede kakšnih tekem in vsega ostalega, ampak... Pa tudi kakšne nismo v kakšni situaciji, tako, ne? Da je bila ena zelo pozitivna klima in zdaj sam sebi začeti kopati jamo za takšnimi nekimi potezami je malo tako, ne? Mislim, pa ko bi se vse zgodilo prvič, ne? Že ob potovanju iz Stuttgarta nas je presenetila novica, da bo tukaj v Wuppertalu, se pravi predaleč, da bi ga ujeli, Aleksander Čeferin, zdaj pa se ponovi zgodba z še bolj zaželjenim nogometašem, ki se, kot smo rekli, ni pojavljal vse od prvega dne
reprezentančnega zbora, ni bil na voljo za izjave, pa marsikdo bi ga marsikaj rad vprašal. In seveda, po moje je tu Benjamin Šeško še najmanjši krivec za tole zmedo, ampak ti, ki pa skrbijo za komuniciranje z javnosti, bi pa lahko bili malo bolj imeli več občutka, no, za celotno slovensko javnost, ki še vedno stoji za njimi. Ne rečem, PR služba v večini svoje delo opravlja dobro. Ne nazadnje so tudi nam pomagali z nekaterimi podrobnostnimi, ko smo urejali samo potovanje v Nemčijo. Tako da tu kooperacija mislim, da je dobra, da je sodelovanje zgledno. Zdaj s takšnimi potezami, mislim, vsa čast kolegu z ekipe, da je očitno začutil priložnost in se odpravil tako iz Minhna v Wuppertal in potem bil edini na tem. Zdaj ozadje tega, zakaj je Benjamin Šeško prav včeraj, ko dobenega ni bilo tukaj, bil na voljo medijem, ne bomo raje o tem razglabljali, smo pa slišali zadnjič v primeru Aleksandra Čeferina, da so pa nekateri že dan ali pa dva dni prej vedeli, da se bo to zgodilo. Seveda informacija o tem ni zaokrožila, vedno lahko mi naše poti prilagodimo, lahko bi jaz recimo šel iz Minhna sam z avtomobilom, pa se ti takoj po tekmi z vlakom odpravil v Wuppertal ali pa obratno. V vsakem primeru se da tudi te stvari rešiti in prilagoditi, če bi bila komunikacija primernejša, zglednejša. Mogoče še omenimo to, Benjamin Šeško ni bil na voljo do včeraj. Marsikatera prošnja po intervjujih, ne samo z naše strani, ampak z strani kolegov, s katerimi se pogovarjamo, ni ustrežena. Gre za to, da je zdaj slovenska nogometna reprezentanca v situaciji, ko si lahko naredi največjo reklamo. In bilo bi dobro, prav, da tudi v teh primerih prisluhne medijskim delavcem, ki delamo za javnost in delamo tudi bistvo za slovenski nogomet, kajti prinašamo zgodbe o slovenskem nogometu. Fajn bi bilo, da od višinske bolezni ne bi zbolela Nogometna zveza Slovenije. V preteklosti so bili že neki primeri, ko se je to dogajalo. Upajmo, da Euro 2024 ne bo takšen primer. Danes je na voljo Matjaž Kek, če prav razumemo. Na voljo je trener, ok. Ni nujno, da bo selektor. O tem bomo seveda poročali na večeru in na večer.com. Ja, Zdaj pa še mogoče stavek ali dva o tej zmešnjavi, okoli je izjavil Benjamina Šeška. Omenil so tisti obisk Aleksandra Čeferina. Takrat smo tudi tistih kolegov, ki jim je uspelo pravočasno priti. Slišali, da so malo tukaj vihali na osobe, kaj, samo toliko vas je, ne? Yeah. Ja. Če pač nimaš te možnosti, da bi potoval z letalom eno uro do Düsseldorfa, pa potem ta kratka pot od tja do Wuppertala, pač vse skupaj traja malo dlje in je težko priti na take termine. Se pravi, nismo ujela Čeferino, nismo ujela Šeška, sva pa ujela eno precej bolj prijazno zgodbo. Številka ena v prezračevanju. Popuste smo povišali vse do 60%. Največ prezračevanje za vaš denar. iVent. Boljšo zgodbo. Boljšo, ki se je splačalo. Ekskluzivno. Spoznavala smo nemško podeželje. Res je. V okolici Ulma. Žal ime vasice si nisva zapomnila. Jaz sem si včeraj še enkrat zapisal, ker smo ljudje spraševali. Ja, pa ne bom reči izgovarjal tega. Vredno se Zdorf konča. Ne, nekaj umlaute imam noter, tako da že tu, že pri Minhn imam težave, kaj še ne, pri nekih manj poznanih krajih. Ja, ali res lepo, lepa vas spominjala na Koroško, ko sva prišla do družinskih članov in prijateljev Žana Karničnika, sva takoj omenila, da pa očitno Korošci lahko grejo z Koroške, Koroška pa ne more iz njih in smo se na ta račun nasmejali. Celi dopust so namenili za to, da spremljajo slovensko nogometno reprezentanco, da spremljajo svojega Žana na evropskem prvenstvu in kar čustveno je bilo v njihovi družbi. Mama, ki smo jo poklicali, če se lahko srečamo, je že ob našem klicu zajokala, pa tudi kasneje, ko smo se pogovarjali o Žanu, o Žanovi karieri, o tem neverjetnem golu proti Srbiji, je imela ves čas smok v grlu. Super sogovorniki so bili. Res je fajn delati take zgodbe, zato sem hvaležen večeru, da
da lahko pokrivamo zgodbe ljudi in jih prinašamo med bralke in bralce. Tako, pa še rojstni dan je imela ja. Tanja, tako da res krasno. Ne? Tak zanimiv detalj, da so tako ali tako že vedeli, kaj se bo zgodilo in tisti tekme proti Srbiji. Res je. Ker je eden med mlajših članov družine z virtualnim Žanom dosegel praktično enak gol, kot ga je dan kasneje dosegel ta pravi Žan. Ja, in ta posnetek gola z FIFA, dosežen dan pred tekmo, so Žanu poslali in mu nekako pokazali, kako naj zabije. Celo proslavljal je gol na isti način z drsenjem po kolenih proti kornerski zastavici. Najprej seveda jaz nisem verjel, da se je to zgodilo, pa sem tudi, si tudi ti videl na posnetek. Mislim, jaz sem ga zagotovo videl. Tebi so ga pokazali, jaz sem bil malo stran. Ja, ti si bil meter stran. Ja, ampak res prijetna družba in vabljenik branjo, da preberete to reportažico. Navijaš? Navijam! Pripravi se za vroče športno poletje z nogometno navijaško kolekcijo. To je tvoja igra. Intersport. Sicer pa številne druge zgodbe tudi v večeru. Zdaj, kaj čaka reprezentanco do torka, odločilnega torka? Zdaj še 3 dni priprav, 3 dni treningov, mogoče tudi kakšen počitek, analize, pripravo na Anglijo. Malo več bomo pa vedeli potem, ko pride trener. Ja, in v tem, ko bo trener, katerikoli že ta bo iz slovenske izbrane vrste, pa bilo bi primerno, da mogoče stopi zdaj pred novinarje. Po tem včerajšnjem zanimivem dnevu, ne toliko zanimivem zaradi ostalega dogajanja, ampak predvsem zaradi tega PR-ovskega dogajanja, da stopi pred medije Matjaž Kek. Potem pa še kak ima drug Matjaž da izjavo? Mogoče bo pa, ja, samo ima trenersko licenco. To pa ne bi. Ga bomo vprašali. Vse poti vodijo do posebne ponudbe za nove stranke banke. Sklenite paket komplet do konca julija in prejmite 9 mesecev brezplačnega vodenja. Nova KBM, članica skupine OTP. Ja, preberite vse, o čemer pišemo na vecer.com/euro-24. In seveda vabljenik na kupu tudi sobotne priloge, v kateri nekaj strani namenjenih evropskemu prvenstvu. Naslovnica, odlična naslovnica Cirila Horjaka, pa reportaža o slovenskih navijačih, slovenski navijaški kulturi, pa tudi zanimiva popularna zgodba Matica Majcna, ki piše o navijaških himnah. Tako. Pa mislim, da še evo, pa še Marko Radmilovič, Svečinčan, naše gore list, piše o evropskem prvenstvu. Nogometa in Eura v večeru na vseh kanalih več kot dovolj. Evo, sicer 15 ur je trajala vožnja, ne? Ni bilo ravno časa za gledanje tekem, ampak vseeno me zanima, kako pa je včeraj šlo z napovedmi. Zdaj najnemu kolegu Urošu Šoštariču, ki pomaga pri postavljanju strani in oblikovanju in je v tem res izjemen. Debato smo imela, ni ravno zaupal v moji napovedi zmage Avstrije nad Poljsko, ampak končno mi je uspelo eno tako tekmo, ki je kazala, da bo izenačena trofit, a ostalih pa ne bomo. Ampak evo, je, ne? Gremo v pravo Gre, smer. Tako, je poznavalec. Berite večer, spremljajte vas na terenu in srečno. Hvala za spremljanje.